Pa sedaj vabim, da nas pregovori profesor dr. Borut Pošlaj. Prihaja tudi iz filozofske fakultete, zdaj se danes veliko tam je dogajalo in se dogaja. In sicer je redni profesor na oddelku za filozofijo. Naslov njegovega predavanja pa je Avtonomija univerze pred preteklostjo in prihodnostjo. Lepo prosim. Hvala za besedo in za povabilo seveda. Moje predavanje, moj prispevek, referat se bo, kot boste najbolj hitro ugotovili, v nečem bistveno razlikoval od vseh ostalih. To ne pomeni, da je slabši ali boljši, to je drugo vprašanje, razlikoval zaradi tega, ker se ne bom loteval vprašanja Ljubljanske univerze, kar je prvotni namen današnjega srečanja, temveč se bom bolj poglobil v sam status univerze, avtonomije nasploh. Seveda so usporednice z našo univerzo vendarle možne, čeprav ne v merilu 1:1. Kljub pomembnemu in za našo univerzo častitivemu jubileju, ki zbuja radostne občutke in nas tiče k prazničnemu razpoloženju, pa izrazi dvoma in zaskrbljenosti, če zanju obstajajo utemeljeni razlogi ne smejo izostati. Saj le na ta način lahko prepoznavamo pomanjkljivosti ali celo nevarnosti, pravočasno rešujemo, ter posledično odgovorno skrbimo, da bodo lahko nekoč v prihodnosti tudi prihodnje generacije študentov in akademikov vse približno tako ponosno, kot mi danes obeleževali nove univerzitetne mejnike. Verjetno ne bom pretiraval, če vodoma izpostavim, da je prav avtonomija tista beseda, ki je vsaj zadnjih 200 let najbolj strnjeno popisovala poseben, če ne celo privilegiran položaj, ki so ga v demokratičnih družbah zasedale univerze, ter se preko njega in tega, kar pomeni, dokaj natančno razmejevale od drugih institucij javnega značaja. Ali smo z besedo avtonomija opisovali resnični ali zgolj namišljeni oziroma želeni položaj univerze, pa je seveda neko posebno drugo vprašanje. Toda avtonomija prvotno in praviloma ni beseda, s katero bi opredeljevali status institucij, temveč moralni status oseb. Z njo namreč opisujemo moralno-etični ideal razsvetljenskega subjekta in njegove humanosti. Opisujemo samo zakonodajalstvo, umne osebe, pozitivno svobodo, njeno neodvisnost, samoupravljanje in suverenost. Edina izjema, ki na državni ravni javnega značaja za izvorno individualnimi atributi avtonomnosti opredeljuje tudi status institucije, je prav univerza. Specifični institucionalni privilegij univerze seveda ni naključen, še manj nesmisel. Predvsem pa ni, in bilo bi prav, da se tudi tega zavedamo samo v njega. Preden se avtonomiji univerze posvetimo natančneje, koliko to seveda dopuščajo okviri, časovni okviri tega srečanja, se nekratko ustavimo pri nekaterih splošnih lastnostih pojma avtonomije, predvsem tistih, o katerih manj ali redko, morda celo nikoli ne govorimo. Prvič, pojem avtonomije kot samo določitve in samo zakonodajalstva praktičnega uma ni le razsvetljenski, moralno, etični in politični ideal, temveč je hkrati tudi sad idealistične filozofije. Ideali nikoli niso preprosto uresničljivi, zato pa seveda so ideali. Še zlasti to velja, če gre za ideale, ki so zrasli na idealističnih tleh. Če nekaj zraste na idealističnih tleh, to ne pomeni, da je slabo ali napačno. Prav gotovo pa pomeni, da je praviloma zelo kompleksno, saj od nas zahteva, da v enotnem kontekstu in neprotislovno mislimo to, kar je, s tistim neobstoječim, kar naj bi bilo in kako naj bi bilo. Zato ne bodimo preveč razočarani, če avtonomija nikoli ni povsem to, kar mislimo in si želimo, da bi morala biti. Drugič, kaj in koga pomeni avtonomija? In to natančneje. Dobesedna avtonomija pomeni samo zakonodajalstvo, pomeni ki samemu sebi postavlja zakon, po katerem in v skladu s katerim bo deloval. Pri tem pa praviloma spregledamo, da zakon, če tudi ga kritični postavlja samemu sebi, vselej misli drugega, da je vselej naperjen na drugega. Zakonom, ki si ga postavi avtonomni namreč delujemo in uravnavamo odnose do drugih. Zato je drugi v zakonu nevidna, a vendarle obstoječa meja svobode in njene avtonomije. Ker avtonomija ni možna brez drugega, ker že zakonom samih trči vanj, to pomeni, da v strogem oziroma absolutnem smislu neodvisnosti sploh ni možna. Avtonomija je smislena le kot relativni pojem.
Rečeno velja še toliko bolj, če z njim opisujemo posebni status univerze kot institucije, ki združuje mnoštvo oseb in izpostavlja raznovrstne odnose s številnimi drugimi institucijami in državnimi telesi. Tretjič, avtonomija je tesno povezana z močjo. V kontekstih delovanja, vplivanja in učinkovanja moč sodi v najožji krog temeljnih kategorij. Zanjo velja, da je absolutna konstanta. To pomeni, več ko ima moči en element v strukturi delovanja, manj je imajo drugi. S povečevanjem avtonomije se vselej stopnjuje tudi njena moč, seveda na račun zmanjševanja moči in vpliva drugih struktur. Zato si za višjo stopnjo lastne avtonomije prizadevajo vsi subjekti v določeni strukturi delovanja. Hkrati pa jo odrekajo ali se borijo za njeno zmanjšanje pri drugih. Boj za avtonomijo in moč je zato nedvomno eden najpomembnejših elementov dialektike družbenih odnosov. In četrtič, vprašanje avtonomije ni le vprašanje neodvisnosti od zunanjih centrov moči, temveč je hkrati in vselej tudi vprašanje zmožnosti in pripravljenosti izvajanja moči nad samim seboj. Na to posebnost prepričljivo opozori že Platon v svojem dialogu Gorgiju. Moč nad lastno močjo je verjetno najvišja stopnja moči. Šele na tej stopnji pa se pričenja resnična avtonomnost kot udejanjena etičnost. Vrnimo se k univerzi in se pri tem nakratko zdržimo pri njeni zgodovini. Univerza s svojimi začetki v srednjem veku je nedvomno evropska izobraževalna institucija par excellence. Verjetno nobena druga ni imela tolikšnega vpliva in ni našla toliko posnemovalcev povsod po svetu kot prav univerza. Srednjeveški univerzitetni naslovi, kot so bakalaureat, licenciat, magisterij in doktorat, so še danes veljavi praktično v vseh družbah. Kljub temu, da se je že srednjeveška univerza sklicevala na avtonomijo, uživala nekaj posebnih pravic in določeno samoupravo, pa v njeni takratni avtonomiji lahko govorimo le številnimi pogoji. Sklicevanjem na avtoritete Boga, religije in cerkve so bile meje njene neodvisnosti jasno začrtane. Najpomembnejši korak v smeri dejanske avtonomije in pod vplivom njenega razsvetljenskega razumevanja doživi univerza v začetku 19. stoletja, predvsem po zaslugi Wilhelma von Humboldta. Njegove ideje začrtajo ideale moderne univerze kot avtonomne institucije, na katere se sklicujemo še danes. Pri tem niso pomembni le zahtevana neodvisnost od cerkve, države, politike in trga, avtonomno določanje študijskih programov, temveč tudi enotnost izobraževanja in raziskovanja, produkcija vednosti zaradi vednosti same, ter končno vzgoja avtonomnih in svetovljansko usmerjenih oseb. Če je zlasti za srednjeveške univerze veljalo, da je bila njihova osrednja naloga zbiranje, urejanje in posredovanje znanja in vednosti, se s Humboldtovo univerzitetno prenovo poudarek prenese na raziskovanje in pridobivanje novih spoznanj. Morda je to edino obdobje v zgodovini človeštva, v katerem vednost v svoji konstitutivni vrednosti zavzame status najvišje vrednote, ki lahko in mora služiti zgolj sami sebi. Levi delež je imela pri tem, kot vemo, Hegelova filozofija. Najvišjo stopnjo avtonomije lahko doseže le samega sebe vedoči in univerza kot njegova institucionalna forma, kot reprezentativni prostor njenega udejanja. Zato se vednost v njeni samozadostnosti ne more in ne sme pokoravati nobeni zunanji presiji. Edini interes, ki mu mora slediti, je notranji interes vednosti same, je ona sama. Ni nobena skrivnost, da ideali Humboldtove univerze, kakorkoli so se univerze povsod po svetu na nje vse sklicevali, nikoli niso v celoti zaživeli. Tudi in predvsem seveda zaradi samega fenomena oziroma pojma avtonomije in njegovih posebnosti, ki sem jih na začetku začrtal v 4 točkah. Absolutna avtonomija v demokratičnih strukturah javnega življenja in vzajemnosti njegovih odnosov preprosto ni možna. Gotovo pa lahko govorimo o višjih ali nižjih stopnjah relativnega pojma avtonomije univerze. Tako je denimo Humboldtov tip univerze v prvih desetletjih 19. stoletja praviloma užival višjo stopnjo avtonomije, kot to velja za sodobne univerze. Splošni razlog takšnega stanja se najverjetneje skriva v relativni neodvisnosti takratnih univerz od politike in trga. Ne pozabimo, šele Humboldtov tip univerze poudarek zbiranja in katalogiziranja vednosti dokončno prenese na raziskave in produkcijo novih vednosti. Katalogizirana, samo sebe vedoča in hoteča hegelovska vednost za trg nima neposredne dodane vrednosti.
Zato je ta najpogosteje pušča pri miru. Vednost pa se lahko predaja višji stopnje neodvisnosti in avtonomiji. Relativno visoka stopnja avtonomije Humboldtove univerze je tako paradoksno in v določeni meri tudi zapozleli učinek njene srednjeveške in zgodnje novoveške zgolj pogojne tržne zanimivosti oziroma končni rezultat njene enciklopedične naravnanosti in emancipacije. Ko se je v druge polovice 19. stoletja naprej, zlasti pa v 20. stoletju, na univerzah nakopičilo dovolj novega znanja in številnih, predvsem tudi za trg zanimivih možnosti, univerza kot skladišče neizrabljenih odkritij čez noč postane zanimiva za vlagatelje, za kapital in politikov, s čimer se postopoma in v drugi polovici 20. stoletja tudi dokončno podredi zmagovalni kulturi koristi. Slednja, do tedaj prevladujoči kulturi norm, vzame Petra iz Jadra, univerze pa jim pri tem, ne da bi se tega želele, odločilno in škodo lastne avtonomije pomagajo. Od tega trenutka naprej drugi, zlasti politika in kapital, odločneje vstopajo v njeno avtonomijo in od zunaj slabijo njeno moč. Znanje postaja moč za druge in ne več le zase, postaja moč kapitala, moč za kapital. Z bolonsko prenovo, če tudi se ta še vedno trudi zgledovati po Humboldtovih idealih, univerza vstopi v tesnejšo zvezo s politiko in kapitalom in posledično večjo odvisnost od njih. Njena osrednja naloga je formalno sicer še vedno ustvarjanje vednosti zaradi vednosti in avtonomnih, kreativnih, svetovljansko usmerjenih oseb, dejansko pa postaja servis države in valilnica uporabne delovne sile z družbeno koristnimi znanji, vse pod geslom čim hitreje tem bolje. Dodatna zaskrbljujoča lastnost sodobnih univerz in erozije njene avtonomije se skriva tudi v kontinuiranem vključevanju poučevanja in raziskovanja in v postopnem prenašanju slednjega na druge, zlasti raziskovalne institucije. Ker te ne uživajo tolikšne ravni avtonomije, kot ta deloma še vedno velja za univerzo, ki si sama postavlja svoje vodstvo, oblikuje študijske programe in uživa relativno finančno samostojnost, kapital in politika na ta način lahko uspešno diktirata smeri produkcije novih odkritij, znanj in uporabne vednosti. Poslanstvo univerz se tako čedalje hitreje oži na višje šolske oblike poučevanja. Romantični ideal novoveške katedralne učenosti, ki ima vrednost v sebi, pospešeno prepušča svoj posvečeni prostor regulatorjem trga in njegovi logiki ponudbe in povpraševanja. V takšnih okoliščinah znotraj univerze morda še največ avtonomije uživa humanistika in znotraj nje zlasti njena temeljna veda filozofija. Predvsem seveda zaradi popolne svobode pri določanju vsebin poučevanja in raziskovanja. Toda videti v tem primeru razlog za zadovoljstvo bi bilo seveda več kot naivno. Višja stopnja avtonomije tukaj namreč ni posledica posebnega mesta, ugleda in privilegijev, ki naj bi ga humanistika danes uživala, temveč prav nasprotno njene domnevne tržne nekoristnosti in neuporabnosti. Kar se ti trgu nekoristno, pa se lahko hitro znajde visoko na politični listi odvečnih in pogrešljivih študijskih programov. Praksi iz tujine so več kot zgovorne. Zadnji ostanki ideala avtonomije, vednosti na področju filozofije se dotegnejo, upajmo da ne, zapisati zgodovino kot njen labodji spev. Da se bo trend usihanja elementov avtonomije univerze v prihodnosti verjetno še stopnjeval, je tesno povezano tudi s hitrim razvojem informacijskih tehnologij in digitalizacije javnega in družbenega življenja. Čedalje več predavanj je dostopnih na spletu, kar odpira dodatne možnosti študiju nadaljavo. Obseg kontaktnih ur se zmanjšuje in ta trend se bo, kot trenutno kaže, verjetno nadaljeval z naraščajočo hitrostjo. Zakaj sploh še hoditi na predavanje, ko pa bodo ta in tudi druge oblike študijskih vsebin prej ali slej v celoti dostopni iz postelja? Za tak način študija nujno pomeni zaskrbljujoč upad kulture kritičnega mišljenja, komunikativnosti, dialoškosti, inovativnosti, odprtosti in ne nazadnje tudi socialnih in moralno-etičnih kompetenc zaskrbljenosti opažamo že danes. Če bodo vsa predavanja na svetu, čemu potem še predavati? Ker se, kot rečeno, tudi raziskovalna dejavnost postopoma osvobaja izpon preostankov univerzitetne avtonomije in prehaja pod učinkovitejši nadzor regulatorjev trga, to žal jasno nakazuje tudi možno, morda celo verjetno obsežno zmanjševanje bodočega univerzitetnega pedagoško-raziskovalnega kadra. Informacijske tehnologije univerze
Ne da bi se slednja tega v zadostni meri zavedala, postopoma spreminjajo v digitalni servis zbiranja in obdelave informacij in hkrati seveda njihovega učinkovitega posredovanja trgu. Ustvarjanje avtonomne vednosti zahteva dolgotrajni in celoviti študijski proces, katerega končni rezultat so kritično ustvarjalno mišljenje ter odprta in neodvisna svetovljanska osebnost, skratka to, kar v sebi združuje pojem avtonomije v njeni tržni indiferentnosti. Informacija pa je nasprotno naraven uporabnega podatka reducirana vednost, katere legitimator ni več kritični temveč instrumentalni trga in politike. Vednost je produkt kritičnega uma in avtonomije. Informacija je heteronomni produkt kapitala in trga. Ustvarjanje prve stane veliko in zahteva dolgoročnost. Obdelava in posredovanje druge zahteva hitrost in je relativno poceni, toda cenena je tudi njena vrednost. Vse to nazorno kaže, da tudi univerza, ta zadnji branik institucionalne avtonomije, s hitrimi koraki postaja servis kapitala. Prilagajanje zunanjemu svetu, zlasti pa trgu, ne pomeni zgolj zanesljive erozije njene relativne avtonomije, temveč, kar je šekuje, tudi erozije vednosti. Kjer izginja potreba po predavanjih, tam se širi online servis posredovanja informacij. Ker cilj študija ni več izgradnja avtonomnih kritičnih posebnosti, tam se potrebam trga po tekočem traku dostavlja uporabna delovna sila. Kjer izginja in se ne ceni več raziskovanja in zaradi raziskovanja, tam se širijo digitalne podatkovne baze. In končno, kjer se oži prostor vednosti, tam naraščata prostor in moč ideologij. V srednjem veku je bila univerza služalnica Boga, religije in cerkve. V novem veku se je osamosvojila skozi zanjo odrešilno zavezništvo z umom. Danes in v prihodnje pa vse kaže na nove in doslej nepredstavljive oblike odvisnosti od digitaliziranega sveta, ki ga usmerjata kapital in na njo vezane politične ideologije. Temu procesu bi lahko paradoksno rekli digitalna medijevalizacija univerze, priznam nekoliko naroden izraz, ki pa nima nič opraviti za mediji, temveč za srednjim vekom. Univerza prihodnosti bo namreč ponovno in čedalje bolj spominjena na srednjeveško in zgodnje novoveško katalogiziranje in zbiranje znanj in vednosti. Najmajhna razlika pa je seveda v tem, da te srednjeveške dejavnosti danes ne potekajo več manualno, temveč digitalno. Skratka na način, ki bo po učinkovitosti bistveno presegal vse srednjeveške ideale, žal pa nič manj tudi pri nadzoru in upravljanju centralno vodenih podatkovnih baz. Digitalizirani srednji vek, pred katerim stojimo in če se mu nič in nihče ne bo uprl, bo pomenil gotovo eutanazijo še zadnjih ostankov avtonomije. Pomenil bo usmrtitev avtonomije univerze na zahtevo kapitala. Univerza bo verjetno preživela, a bo drugačna. Precej drugačna od te, ki jo še imamo danes, še bolj pa od tiste, ki bi si jo nemara želeli. Tudi na srečo to še ni realnost. Je pa gotovo opis procesa, ki bo takšno realnost ustvaril, če ne bomo imeli moči, znanja, spretnosti in volje, da se mu upreme. Nekaj avtonomije in moči univerza še vedno ima. Da bi jo ohranila in vse nebistveno zmanjšala, pa bo v določeni meri odvisno tudi od nje same in njene sposobnosti, da pri odločevalcih politične moči vzbuja dovolj zaupanja in spoštovanja. Vzbujati zaupanje in spoštovanje pa ni nič drugega kot oblika pretanjene moči, ki jo izvršujemo ne le nad drugimi, temveč tudi in najprej nad nami sami. Moč nad lastno močjo je namreč najvišja stopnja moči in zato ključni pogoj tiste avtonomije, pred katero pogosto ognjenijo tudi najbolj skeptični pomisleki in brezkompromisni zunanji interesi. Hvala.